Tistim, ki bi morali dejansko spreminjati sistem, je vse eno, kar se dogaja in ta akcija tukaj ni zgolj samo ena akcija, da je upornik dobil umetnine, katerih denar bo porabil in sistem bo šel naprej, ampak je začetek nekega opozarjanja. Da strnem samo eno poved, intelekt mora spet priti nad norost in neobratno.